Jezerska dolina in skalnata komna sta bili nekoč planinski raj. Tam so bivale bele žene, mila, dobrosrčna bitja. Prikazovale so se v dolini, pomagale siromakom v stiskah, posebno pa ženam pri porodu. Tak otrok je bil potem vse življenje pod zaščito belih žen. Pastirje so učile spoznavati zdravilna zelišča in njih moči. Izogibale so se hvaležnosti dolincev. Če se je pa kdo drznil približati visoki dolini, so ga odvrnile od nadaljnega pota z grozečimi gibi. Če je prišel kdo pomotoma ali nalašč iz drznosti v bližino njihovih bivališč, so ga prisilile k vrnitvi s kamnitimi plazovi, nalivi in točo. Na steni, ki pada strmo v Soško dolino, so se pasle bele koze belih gorskih žen. Te koze je vodil Zlatorog, beli kozel z zlatimi rogovi. Bele žene so ga naredile neranljivega. Če bi ga strelec zadel, bi iz njegove krvi zrasla čudežna zel, triglavska roža. Če bi Zlatorog použil le list te cvetice, bi takoj ozdravel, če tudi bi ga lovec zadel v srce. Sin planšarice, ki ga je prisanška ajdovska deklica obiskala ob rojstvu, je zrasel v pogumnega lovca. Bele žene so ga sprejele v svoje varstvo. Dovolile so mu vstop v Zlatorogovo kraljestvo, le na Zlatoroga ni smel nameriti puške. Ko je nekega dne Trenter zagledal belega kozla z zlatimi rogovi, je takoj zaslišal svareči glas bele žene. Upogljivo je povesil puško. Tam, kjer se stikata Soča in Koritnica, je ob cesti v Trbiš nekoč stala krčma. Lepa krčmaričina hči je imela mnogo snubcev, ljubila pa je le trenterskega lovca. Kadar se je mladi Trenter vrnil z gora v dolino, je prinesel cvetice ljubljeni deklici. Lovčeva mati je svarila sina pred tem dekletom, a ni mogla ustaviti njegovih potov v krčmo ob Soči. Mladi Trenter je slovel daleč naokrog kot najboljši lovec. Poznal je vse steze v gorah in ni se mu bilo bati kamnitih plazov, ki so jih bele žene prožile na neljube obiskovalce njihovih gora. Nekega pomladnega dne so se v krčmi ob Soči ustavili beneški trgovci. Eden med njimi, mlad in bogat lah, se je sladkimi besedami dobrikal domačih hčeri. Tudi z lepimi darili ni skoparil. Sprva se ga je lovčeva nevesta branila, a trgovčev zlati nakit je dekle premamil. Ko je prišel k njej njen dragi z gora, je zavrnila šopek gorskih cvetic, ki jih je prinesel v dar. Zlato in biseri beneškega trgovca so ji bili ljubši. Mladi Trenter je osuplo strmel v dekličin zlati okras. Dekle mu je zabrusilo, da so lahi odlična gospoda, ne pa takšni, kakor je on, ki doslej še ni prinesel niti triglavske rože. Trenterski lovec je zavedno odšel iz hiše svojih sanj. Tekel je v gore, ranjen od besed ljubljene deklice. V obupu se je odločil, da najde pot do zaklada v bogatinu. V skalah te gore je mladi Trenter ob hudih sanjah in zlih slutnjah preživel viharno noč. V zgodnem jutru se mu je približal skrivnosten neznanec
зелени ловец с бодечими очми и му понудил купчио. Помагал му бо прити до заклада в богатину, че му бо ловец записал своя душа. Несречни тринтар е сприял цино и зелени ловец му е сдал скривност златорогового рога. Закладницо под горо богатин отклепа златорогов рог. Та рог туди укроти змая, ки чува заклад. Болеча мисел на любljeno декле je preupila spomin na svarilo bele žene in misel na skrbno mater. Zeleni lovec je trentarja pregovoril in še isti večer sta šla zalezovat zlatoroga. Prišla sta mu na sled. Trentar je s prvim strelom zadel kraljevsko žival in izsledil po ozki stezi, ki se je končala pred strmo pečino. Trentar je tedaj med snegom zagledal ciglavske rože. Vzklile so iz krvi ranjenega zlatoroga. Mladenič je pomislil na mater in že se je hotel obrniti, a zeleni lovec ga je s porogljivimi besedami spet spravil nazaj na sled pot po krvavi skledi. Ranjeni zlatorog je medtem použil skrivnostni cvet. Svarilo bele žene se je uresničilo. Pred trentarjem je stal mogočni beli kozel, zdrav in krepak. Skokoma se mu je približal po ozki polici. Zlati rogovi so mu zažaželi v sončni luči. Pred njim ponosni zlatorog, pod njim brezdanja globina. Še trenutek in od sten je odmeval smeh zelenega lovca. Zdaj našel si vhod do bogatina. Veneški trgovec je odšel iz krčme ob Soči in se nikdar ni več vrnil. A dekle, ki je verjelo njegovim lažin, se je dan za dnem vračalo k Soči. Tujčeva darila je zmetala v vodo in hrepenela po cveticah, ki jih je njen trenter nosil z gora. Ko je naslednjo pomlad Soča prinesla njegovo truplo pred krčmo, je trenter v roki držal šopek triglavskih rož. Njegovo dekle je skočilo k njemu v reko. Še danes po triglavskih strminah raste drobni, skrivnostni cvet triglavska roža. Zlatorogove police še danes prečkajo triglavsko steno. Bogati zlatorogov zaklad je še danes skrit pod goro Bogatin. Tudi pravi zaklad zlatorogovega kraljestva nam je ostal. Kraljevska lepota Triglavskih gora. Trenutek, ko sta si stala nasproti, kraljevski zlatorog in trentarski lovec, ta trenutek traja še danes. Če človek, smrtnik, prestopa dovoljene meje med naravo in seboj, plača račun. Narava je ranljiva, ampak je nesmrtna. Taka kot zlatorog.